най болши за ме. Радио Кърка. Pozdravljeni, sem vodja skupine Ljudski pevci in godci Trebelno. Sodelujemo kot sekcija Kot Emil Adamič Mokronok, sedmo leto. Naša skupina je sestavljena iz pet punc pa štiri fantje, pevci. Pojemo in igramo. Poleg harmonike igramo tudi na kmečka orodja. Koncert smo pripravili letos, to je peti koncert. Povabili smo na koncert ljudski pevci in godci iz raznih krajev Slovenije. Povabili smo tudi domače rokodelce, ki se bojo predstavili, pokazali razno razna ročna dela. Nastopamo po raznih krajih Slovenije. Imamo okrog od 26 do 30 nastopov. Posneli smo pa sedaj tudi prvi CD, tudi s svojimi pesmi, avtorskimi in pa seveda ljudskimi iz domačega kraja, ker pa nam na Trobeljnem se je zelo veliko pelo in smo te pesmi slišali od svojih staršev, babic, dedkov. Jaz sem Ferdo Švajger, član ljudskih pevcev in godcev Trebelno. Leto že, peto leto, prirejemo koncert v Bličkanju koruze. To je star običaj, poskušamo obuditi tisto, kar se je včasih dogajalo na kmetijah. Povabimo različne rokodelce, ki prikazujejo svojo dejavnost, razstavljajo svoje izdelke. Skratka, naš namen je, da te dogodki ne pridejo v pozabo, ampak da se ohranjajo, da ljudem pokažemo, kako se je včasih to na kmetih dogajalo. Jaz sem Cvetka iz Vrha pri Trebelnem in predstavila sem peko kruha na star tradicionalni način in ga zmeraj pečemo doma. Nič ne kupujemo kruha, zmeraj doma pečemo. Jaz sem Emi Klederman, prihajam iz Obukovje, občina Trebelno Mokronok. Obojemo stare spomine, ko smo včasih delali, je bilo to nam veselje in čast, ne, in da smo lečkali, pa rokodelstvo delali, košare preletali, koše in ene so lončene peskre vezali, med njimi je bil tudi moj oče, je znal zelo lepo vezati, pa tesali so les tudi, včasih je bilo vse ročno delo, so kaj tam levite, da so tesali za grušte in take stvari, švelarje so. Pa trgato je bilo zmeramo veselje, ne, na jesen. Smo rad trgali, pa mož delali, pa vino, kletarstvo je bilo zelo važno, ne, če si v kleti kaj zafrknul, je šlo pa vse na robe. Ni bilo dobro kvalitetno vino, ko zdaj, ker znajo fajn delati. In tako napredi so kar vsi zdaj več ali manj znajo, so res strokovnjaki na tem področju vratali vse po vrsti, eni in bolj kot drugi. Tele naši godci so pa zelo aktivni, veliko delajo, pojejo zelo lepo, so prisrčni, imajo smisel in da tole pre stare običaje
obujemo zdaj skupaj, ne, in skupnimi močmi gre vse tako, kaj treba, ne. In upam, da bo to še naprej tako uspevalo, kot do zdaj. Prav lep pozdrav v imenu pevk Društva podeželskih žena Tavžent Rože Trebelno. V naši skupini nas je 10 nekje okrog, včasih kakšno več, kakšno manj. Prihajamo pri največ iz okolice Trebelnega, nekaj tudi z Mokronoga, Poljan in tako naprej. Delujemo že 10 let, skupaj smo že 10 let. Nastopamo po pravzaprav širom po Sloveniji ob priložnostih. Drugač pa imamo vsako leto božični koncert in pa spomladi okrog med 8. in 25. marcem imamo šopek za žene in matere. To je posvečeno glavnim ženskam, materem. In še na reviji pevskih zborov sodelujemo. Drugač pa tako, kamor nas povabijo, bolj na lokalnem področju ali pa tudi ven. Zdaj le sicer zadnje čase nas je mrčkano manj, kakor nas je bilo, zato vamo tudi nove članice, da se prijavijo, nam je čist lepo, imamo prijetenega zborovodja, trenutno nas vodi že več kot eno leto, gospod zborovodje profesor Matej Burger. Vaje imamo vsako sredo in v glavnem imamo se lepo. Dobar dan, sem Grabnar Anton iz Čužne vasi. Klepljam te kose, ker je še precej ročnega dela. Veliko je tega še meji za kositi, pa tudi veliko vikendašo pride, pa jim sklepljam kose, tako da to se ne bo še opustilo. To je star običaj. Ročna dela. Ni enostavno, moraš to znati, da je na zvahraš enakomerno. Pravilno to učene, ne? Ja. To mora biti dobra babca, kladov, roka, vid, da tudi vidiš. Ja, je tudi, je tudi razlika od trdote, ne? Da se lepo vleče ali da poka, da je pretrda. Kot vidim, je tale precej še stale precej znošena, preko sklepana. To je stara kosa, skor 50 let, ne? Ampak je dobrega materijala. Je zdaj ne boš več dobil tako. Ja, ja. Ne? Kdo je poseben material za te kose, pa to odjese? Ja, je to, popred se bolj delali, zdaj pa to bolj strojno delajo, veš, in ni. Ne? Je težko dobiš dobro kosa. Lepo pozdravljeni na današnji 5. litčkarski prireditvi na Trebelnem. Ponosen sem na ljudi, ki spravljajo skupaj take krasne dogodke. Ni malo dela in ne malo truda uloženega v izvedbo take prireditve, kot je današnja. Današnja prireditev sodi v eno izmed tistih, ki poleg kresne noči v občini zagotovo štejejo med najvišje dogodke na področju turizma, pa tudi kulture poleg festivala Ahte Orglice, ki ga organizira kulturno društvo Emil Adamič in pa pod vodstvom Staneta Pečka vsako leto, zadnjo soboto v mesecu februarju. Torej, festival Ahte Orglice, kresna noč in pa ličkarska dneva, eden tukaj na Trebelnem in eden na Logu v mesecu oktobru, pa Vorenčevo pot v tretjo soboto v mesecu oktobru. To so glavne prireditve, ki so na področju turistične dejavnosti in pa kulture v občini odvijajo. V občini Mokronog Trebelno kar zajetno vsoto denarja namenjamo za društvene dejavnosti. Seveda največ
od vsega namenjamo gasilskim društvom, ki jih imamo kar pet, potem pa turističnemu društvu in kulturnemu društvu in številnim drugim društvom, ki jih je v občini delujočih kar 27. Za tako prireditev, kot je današnja in tudi za ostale podobne, smo letos namenili 20% več kot v preteklih letih. In verjamem, če bom še enkrat izvolen, in tako sem obljubljal že tudi v preteklosti, da bomo v letu 2019 namenili dodatnih 25% več denarja, kot pa smo ga namenili danes oziroma letos. En lep dober dan vsem skupaj na Trebelnem. Pa pa je, kaj vam je baterij zmanjkalo. Ja, ploskajte, ja, kaj pa bom. Peto srečanje, petič smo se letos dobili na ličkanju koruze. Pravzaprav so naši ljudski pevci in godci iz Trebelnega poimenovali tako, ličkanje koruze, ne da. Petič sem tudi jaz že tukaj in če so me oni niso naveličali, a ne Silva, se me ne boste niti vi. Danes bomo imeli prekrasen dan, cel kup glasbenih gostov, cel kup je pršil župan. Danes je demokracija, vsak lahko reče, kar hoče, se mora paziti. Ja. Dobro, hvala Bogu, da se ni naš župan odpravil med poslance. On je probal, vete, ampak jaz sem tudi probal eno mlado pa lušno malo plavšati, pa je rekla, bejš tam, kje si bil. Ne. Župan je probal, malo mu je zmanjkalo, čisto malo, hvala Bogu, da mu je zmanjkalo, da je še zmeraj naš. Ja, to si pa tako lepo povedal, Darko. Ja. 5 let sem jaz že tukaj na Trebelnem, 5 let, župan, vi uživate, da se ne odte zlagali. Jaz vidim, kako se vam smeje tamle v prvi klopi. Ja. Na, povej zdaj nekaj. Ja, jaz bi se najprej opravičil za tole zamudo, veš, iz enakega razloga, kakor večino moških zamuja po nedeljskem kosilu, sem tudi jaz zamudil. Prav, petič smo skupaj, dragi občani, dragi prijatelji, dragi organizatori, hvala lepa, da ste, jaz pravim temu, da ste z nami, ne samo danes, da ste z nami z dušo in telesom vse leta za nazaj, in jaz verjamem tudi za naprej. Iskrene čestitke vsem organizatorjem, ki ste se trudili za današnji dan in vsem tistim, ki ste kakorkoli pri tem pomagali.
Zakaj ste se pa naslonili na tale hlod? Zato, da nam pol. Aha, dobro. Pametna razlaga. Mene zanima, zakaj sta tale dva hloda tle? Ja, tale se bo tesal, on se bo pa žalil. Da bo špaga šla naravnost. Hvala, lepa srčel. Elektronske obdelave. Zdaj boš pa zalegal. Ja. Če še dol tako maho, boš fajs zalegal, sem jim zdaj. Ja. Ko? Žaga z velikimi zubmi za žaganje hlodovine ali drv. Ni čudno, da rodnost Američanov pada, ker vsi mislijo, da Američanka žaga. Dobro. Si, Anton, a si že kdaj žagal z Amerikanko? Tudi. V preteklosti kot mulc. Kot mulc? Kaj ste delali? Da bo trebalo? Drva žagal doma. Drva se. Ob mesečnih večerih. Mislim, ali parino. Pomagal, ja. Pomagal. A je kdo, da se sam jav, da to vlada? Štiri! Šopaj, Miško! Zdaj, pa se pala, dokler ne vzalpalo. Evo, in na primer, takole, drago občinstvo, daj se malo maknem, da bodo vsi videli, gremo malo nazaj, tako je. Tako zgleda delo občinskega funkcionarja, a ne da? Tako se dela na občini, ti migajo v tri krasne, ampak rezultata bo bolj malo. Ne. Tako. Občani pomagajo, mučijo na ses, na dolgo in na kratko, vlečejo, porivajo, pihajo, ne vem kaj, ampak ni pa, ni pa rezultat. Tomaj, Anton, čestitam, zdaj ste me pa presenetil. Ne, koliko je cajt? 45, 64. 45 sekund pa 64 stotin. Ja, ne vedno sem verjetno to že malo skrala. Tanko, evo ga, na tanko obliče, rine, razkorače se je do konca. Dobro, da ma hvače, da se mu ostale stvari ne vlečejo po pesku. Tam ne na drugi strani imamo še enega, se je odločil, ne ve, ali bi mene poslušal, ali bi žago vlekel. Še 8 cm manjka, Tanko je rekla sluč. Tanko je rekel, to je vse, kar imam. Daj ima, Tanko, daj ima, še ima, Tanko ima, da poglejte. Tako delata, da sta zamajala srbre slovenskega gospodarstva. Litko, aaaaaa! Tukaj značko, stane, to bravo, stane. 3, 2, 1, gremo! Žita, žita, drma mi se kabanica, op, op, žita. Zagva ima ta popolna baterija. Dobra. Še čisto malo manjka, da mu bo dol padlo, kot meni. Noč, 3, 4, gotovo! Kul, ne bo s prvim mestom nič, ampak... Tretje mesto je pa samo vajno, čestitam, bravo! Evo, evo, pomislite, čestitamo gospod župan za drugo mesto, ampak pomislite, to je bilo drugo mesto v fizičnem delu. Če bi bilo v intelektualnem delu, bi bila vidva daleč spredaj. Da sprašuj. Sej ne bom, ker me je strah odgovora. Poglejte ta dva. Ja, kaj pa? Ej, kaj pa? Dej se razglasiti vse rezultate. No, evo, tre je zmagovalna dolenjska kombinacija. Dajte jim zaploskat. Če slučajno kakšna samska in obupana, hitrejši čas 44 sekund in 34 sekund, Florjančič in Grabnar na drugem mestu, Maver Muhič 45,64 in tretje mesto, Šentrupertski pivci 47 sekund in 22 stotin. Prišli smo podali.
Yeah.
pa starinski artikel, ali ne da? To je še pred zgodovinskih časov kapice za dvojčke. Tanko, no, tanko. Da ti bo, da li jaz se tega ne bom dotikal. Najstanko, ki ima izkušnje s tim. Znači, da už ti meni dala lagre, mi je srešljali k Džonu, ki vodo pije, on je dost bujn. Tako. Yeah.